sem Primož, lastnik gostišča Tolc iz Sorice. Smo hkrati ne samo v gostišču, tudi na naši ekološki kmetiji. Naš slogan je, kuhamo sorško, domače, malo drugače. Dejansko vse sestavine nabiramo na svoji kmetiji, na sosednjih kmetijah, v naših obeh dolinah, se pravi v Sevški in Poljanski dolini. Seveda je poudarek na lokalnem, poudarek na sezonskem. Menije prilagajamo letnem času, prilagajamo ponudbi. To, kot sem prej rekel, pri Tolcu se je domače malo drugače.